Zdravo, moje ime je Tadej Zjuba in danes vam bova z Bojanom predstavila tri naše najbolj prodajane barve. Jupol Classic, Jupol Gold in Jupol Brilliant. Barvo najprej temeljito premešamo, nato pa jo po navodilih rečemo z vodo ali niansiramo. Barve iz družine Jupol lahko niansiramo s sredstvi Dipi ali Uniton. Ali pa izberemo katerega od barvnih odtenkov iz široke ponudbe, ki ga je mogoče niansirati na U-Mix niansirnih postajah. Pri klasičnem barvanju nanašamo barvo vedno v dveh slojih. Pri gotovih barvnih odtenkih Jupol Trend in Jupol Junior pa zadostuje že en sam nanos. Barve iz družine Jupol so suhe in primerne za nadaljno obdelavo po 4 do 6 urah. Barva je prave gostote takrat, kadar s palice ne oteka po kapljicah, ampak v enem curku, kakor nitka. Pred uporabo valček enostavno namočimo v vodi, ga osušimo ob steni in se tako izognemo, da bi za sabo na steni puščal sled vlaken. Bojan tukaj že barva na zaščiteno steno z Jupol Classic. To je bela disperzijska, visoko para prepustna barva za enostavno osveževanje notranjih zidnih površin. Barvi Jupol Classic naši kupci zaupajo že več kot 40 let. Se enostavno nanaša. Namenjena je za osveževanje zidnih površin in odporna na suho drgnjenje. Na voljo je v beli barvi, lahko pa jo niansiramo v pastelnih odtenkih na niansirnih postajah U-Mix, po barvni karti Jup in barvni karti NCS. Do pastelnih odtenkov pridemo z niansiranjem z Dipi kolorjem ali z Dipi koncentratom.